znova podoživljam priložnost, ki jo imate kot mladi ljudje, da se izgradite v eno ustvarjalno osebnosti. In se očitno to pada na ramena starejših ljudi. Ne? Zdaj, danes, toliko bolj zavedam, ne nazadnje tudi kot oče, ne? Enega izmed takih, kot ste vi. Kakšna na eni strani priložnost je, ne, v vaših rokah, srcu in glavah, ne? In tudi kakšna odgovornost je, da sami poskrbite deloma za to, da se izgradite v eno ustvarjalno, svobodno, solidarno, eno plemenito osebnost. Ne, ta moj vtis, občutek, da se tega vsaj mi pevci dobro zavedate. Da je na nek način na vas, pri tem pa vam pomagajo seveda vaši mentori, ki razumejo svojo vlogo, da naredite nekaj boljšega, nekaj imenitnejšega iz sebe in tudi za druge. Ne. V tem smislu se mi zdi sjajno, da ne zamudite tega časa, ki ga imate zdaj in si sami pomagate ustvariti neko priložnost za izgradnjo svoje lastne osebnosti. In če sebe zgradimo in smo ena osebnost, ki smo si jo predstavljali, mogoče kot otroci, ne, pravlično, potem se mi zdi, da smo največ prispevali k temu, da smo tudi kot kolektiv dobri. Mislim, da v tem smislu ta projekt čudovito uspeva in grejo čestitke vsem tistim, ki mu nekako poveljujete, kot tistim, ki v njem sodelujete. Jaz sem se odločil, da vam bom danes podelil tako v spomin na naše srečanje. To je ribica, ne? Ki pa ni zlata. To bom v pisarni. Vse želje si boste sami izpolnili. Ta je pa taka, en tak spominček na naše srečanje. Rad bi vam čestital za vaše uspehe. Predvsem pa vas bi prosil, da morda o teh uspehih govorite drugim, da navdušite vaše prijatelje in znance in tako naprej, da se tudi oni morda lotijo takih izzivov. Prav? Hvala lepa, da ste tukaj in imejte se prosim v tem dopoldnevu tukaj z nami lepo. Hvala lepa.